Spoštovani, tema mojega predavanja je živali v vizualnih nagovorih. Namreč živimo v obdobju vidnih sporočil, v obdobju poplave podob. Zgodil se je radikalen preobrat iz prevlade besednega v vizualno. Fotografija je postala beseda našega časa, video posnetek pa njegov stavek. Oči se nam vsakodnevno polnijo s podobami na fotografijah, televiziji, filmih, spletnih straneh, reklamah, plakatih. Naučiti se gledati je postalo nujnost, da nas ne bi preplavilo. Naučiti se razbrati, dešifrirati podobe je postalo nuja, če si hočemo ustvariti svobodno mnenje. Moč podob je namreč lahko zelo velika. Fotografije so se mogoče še bolj vtisnejo v spomin kot gibljive podobe, film, ker so jasen izsek časa, ne pa tok. Televizija je hudournik nezadostno odbranih podob, od katerih vsaka izbriše prejšnjo. Fotografije pa so posebej izbran trenutek, kot denimo tista iz Vietnama, ki se je leta 1972 prebila na naslovnice večine svetovnih časopisov. Gola južnovietnamska deklica, ki jo je poškropil ameriški napalm, teče po cesti z razširjenimi rokami in kriči od bolečine. Ta fotografija je, kot navaja Susan Sontag, pomagala okrepiti javni gnus do vojne bolj kot 100 ur televizijskih grozodejstev. Katere podobe so še pretresle svet pred kratkim, recimo? Moč podobe se je pokazala v času vojne na tleh nekdanje Jugoslavije v 90-ih letih prejšnjega stoletja, ko so na naslovnici revije Time prikazali prizor iz taborišča Omarska, enega od takratnih taborišč, ki so na las spominjale nacistična taborišča. Gotovo se spominjate tudi poboja članov uredništva satiričnega časopisa v Parizu. Pobiti so bili zaradi podobe, ki so jo objavili na naslovnici časopisa. Torej, umrli so zaradi ene same podobe. Pred leti je v Sloveniji naredil samomor ravnatelj srednje šole zaradi fotografije objavljene na Facebooku, ki naj bi prikazovala njegovo razmerje z eno od učiteljic. Svet je pretresla tudi fotografija mrtvega dečka, ki ga je ob sedanji begunski krizi naplavilo na grško obalo. In kakšni so vizualni nagovori v primeru živali? Še posebej velikih zveri. Zakaj še posebej velikih zveri? Človeštvo bo namreč preživelo le, če nam bo uspelo zaživeti skupaj z milijoni drugih vrst živih bitij. Biodiverzitetna kriza, ki velja za eno najusodnejših napak, je v veliki meri posledica neracionalne rabe naravnih dobrin. Preprečijo lahko le človek, ki jo je tudi povzročil. S preostalimi živim biti se bomo namreč morali naučiti sobivati. Na tej poti so velike zveri najzahtevnejša stopnica. Ne gre le za eno živalsko skupino, gre za funkcionalen gozdni ekosistem, na katerem bomo lahko gradili poleg vsega drugega tudi svojo lastno prepoznavnost. V času, ki prihaja, bodo narodi enako prepoznavni po ohranjeni biodiverziteti, kot so zdaj po kulturnih spomenikih. To, da imamo v Sloveniji vse tri vrste velikih zveri, je predvsem posledica visoke okoljevarstvene zavesti in sistematičnih prizadevanj predvsem Lovske zveze Slovenije. Prvotno so velike zveri poseljevale večino Evrope. Črstasto na zemljevidu Evrope predstavlja prvotno razširjenost. Črno zdajšnjo razširjenost. Vidite, kako se je zadeva skrčila. Zaradi človekovega preganjanja so preživele samo na nekaterih goratih območjih in razsežnih gozdovih. Nekdaj je človek v velikih zverih videl predvsem krvoločne klavce, dovolj neosmiljene, da niso vredni človeške milosti. Upodobitev risa iz ene prvih Brehmomih izdaj je zgovorna sama po sebi. V naših očeh je ris čudovita mačka, mojstrovina narave, nastala v milijonih let evolucije. Dan danes začenjamo dojemati, da so to pravzaprav lepe živali. Velike zveri so v naravi redke, redkost in z njo povezana izjemnost pa sta lastnosti, ki privlačita ljudi. Skratka, zveri so karizmatične vrste. Vprašanje današnjega časa je, ali bomo znali in zmogli to izjemno bogatstvo ohraniti.
Veliki Britaniji jim je že davno uspelo iztrebiti vse velike zveri. Risa so iztrebili že v mezolitiku, medveda pred približno 2000 leti, volka pa najpozneje v 17. stoletju. Posegi v prostor so bili na britanskem otočju tako obsežni, da je v 18. stoletju na Škotskem izumrla celo veverica. V vzhodni Angliji jim je uspelo skoraj povsem zatreti lisico. Populacija si je opomogla šele v 60. letih 20. stoletja. Tam, kjer so zveri iztrebljene, je ponovna naselitev skoraj da nemogoča. Slovenija igra tu pomembno vlogo kot genska banka za restauriranih, degradiranih ekosistemov, predvsem v Italiji in Franciji, kamor smo izvozili že kar precej medvedov. Posebej medved je v številnih državah služil tudi za zabavo. Kot plesoči medved, nazoč je bil v cirkusih in seveda nazoč je v živalskih vrtovih. Podob na to temo je ogromno, še posebej iz Francije, Balkana, vse do Indije. Nekatere vojaške formacije so ga uporabljale za vleko voz z velikim vojaškim bobnom. Postal je pa tudi svojevrsten simbol mnogih mest in krajev. Zaradi človekovega roparskega poseganja v živali oziroma naravo je ekologija postala eno od središč pozornosti svetovne javnosti. Korporacije so izkoristile praviloma le za učinkovito marketinško orodje in nov način za povečevanje zaslužka. Velike spremembe so se zgodile tudi v vizualnih nagovorih. Vizualni stereotipi, ljubke živalce in eksotične fotografije veličastne narave sicer niso izgubile svoje privlačnosti, vendar se je zelo povečal razpon ekoloških komentarjev in vizualnih metod, ki so jih izražale. Posebej velja omeniti ironične, cinične, provokativne in posledično zelo prepričljive plakatne kampanje proti ubijanju živali in trgovini s krznom, ki jih je okoli leta 1985 izvajal Links podmladek Greenpeacea. Plakati praviloma prikazujejo manekenke oblečene v krzno, izpod katerega se vali kri umorjenih živali. Posebej zanimiva pa je tudi razglednica z Kočevskega iz okoli leta 1900. Gre za osrednji življenjski prostor velikih zveri v Sloveniji, ki združuje prizor iz Kočevja, zemljevid, ki prikazuje naselitveni otok takratnih kočevskih Nemcev in medvedko z mladiči. Simboli Kočevske so prikazani v prepletu, v povezanosti. Ekološko sporočilo razglednice lahko razumejo tudi kot nekoliko modificiran vers slovenskega pesnika Franceta Prešerna. Medved je naš sosed, mejak, in ne vrag, sovražnik. Skoraj 100 let pozneje so se pojavljala povsem drugačna vidna sporočila. Na njih je medved zaradi političnih interesov upodobljen kot simbol zla. Neznani oblikovalec je fotografski portret medveda s strah zevajočim gobcem vgradil v prometni znak, ki označuje prepoved in dodal napis, da bo pot naših otrok v šolo varna. To je šlo v enem od občinskih glasil. Kljub temu, da v slovenski zgodovini ni znan niti en primer napada medveda na otroka, so nekateri iz političnih razlogov oziroma interesov hoteli z medveda narediti zločinca, ki ga je treba iztrebiti. Res pa je tudi, da so medveda sočasno na veliko tržili, med drugim tudi v akciji za novo pediatrično kliniko. Fotografija plišastih medvedov je skupaj z besedilom Mislite, da bi imel vaš medvedek kaj proti, če bi ga podarili in tako prispevali za novo pediatrično kliniko v Sloveniji. Sporočala, da gre za solidarnostni projekt. Sporočala pa je tudi pomembno spoznanje, da lahko ena in ista žival sočasno v istem družbeno-zgodovinskem kontekstu funkcionira kot simbol dobrega in kot simbol zla, odvisno od različnih okoliščin in interesov ljudi. Leta 1919 je odbor za pokončevanje volkov v Kočevju izdal okrožnico, iz katere je razvidno, da je upravitelj dobil za volkuljo 300 kron, za volka 200 kron, za divjega prašiča 30 kron in za jazbeca 20 kron. Kot najuspešnejša metoda lova so priporočali zastrupljanje s strihninom,
Uspešna pa naj bi bila tudi metoda lova z živo vabo. Leta 1953 pa je v posebnih uredbah išla tudi serija plakatov s pozivom k ubijanju volkov. Naslikana figura volka dominira nad poklanimi ovcami z dodanim napisom 7000 dinarjev nagrade za vsakega uničenega volka. To vrste nagrade za ubite volkove so odpravili šele v 70-ih letih prejšnjega stoletja. Namen tega nazornega vizualnega sporočila je bil jasno ločiti koristne in nekoristne oziroma škodljive živali. Ovce so seveda koristne, volkovi pa nekoristni oziroma so postali simbol zla. Zlo je v vidnih sporočilih uporabljeno kot sila, ki jo je treba uničiti. Upodobljeno pa je praviloma kot nadležen insekt, kot črno ali kot umazanija. Rasistično zavračanje je spremljajo označevanje sil zla s podobami tujcev, ponižanih na raven živali. V ikonografiji imajo hijene negativne konotacije že od antike dalje. Dolga stoletja predstavljanja teh živali kot umazanih, dvoličnih, strahopetnih in zahrbtnih se nam je vpisalo v kolektivni spomin. V srednjem veku so se pogosto upodabljali v bestiarjih in začeli so jih negativno povezovati z judi. Povezave med antisemitizmom in hijenami so se razmahnile v Nemčiji po prvi svetovni vojni in zacvetele v Tretjem rajhu z namenom za uničevanje judov in bolševikov, katere naj bi predstavljale. In zgodovine vidimo, kam takšne upodobitve ciljajo in kam lahko pripelje tovrstna politična propaganda. Seveda, same živali pri tem nimajo popolnoma nič. Dodati je treba, da so živali pogosto postale tudi priročen izgovor predvsem za zgrešeno kmetijsko politiko. V kraljevini Jugoslaviji sta bila za skoraj vse težave kmetov kriva zajec in medved. Takoj po drugi svetovni vojni je največji problem kmetov postal koloradski hrošč. V samostojni Sloveniji pa so tekvane konzervativne desne politične stranke skušale za največjega sovražnika slovenskega kmeta, krivca za praznjenje slovenskega podeželja in tako naprej razglasiti medveda. S prikazovanjem medveda kot nevarne, neukrotljive in krvoločne zveri, z opisovanjem človeka kot nedolžne in nemočne žrtve, ter z napovedovanjem konfliktov in ignoriranjem informacij, ki bi medveda predstavile realno in celostno, so skušali ustvariti vtis, da človek izgublja nadzor nad naravo. To pa je seveda v nasprotju zahodno antropocentrično logiko od nadmoči človeka nad naravo, zato je treba radikalno ukrepati. Ljudje so v preteklosti nasploh delili živali na koristne, nekoristne in škodljive. Koristne je bilo treba gojiti in negovati, druge pa zatirati z vsemi sredstvi. Ta miselnost je podoba nekaterih živali obilno obdarila za izključno negativno globino, da so postale predmet svojevrstnega negativnega branja in ne samo prepoznavanja ali fascinacije. To globino dobro ilustrirajo besede anonimnega belgardističnega pisca, ki je opisal, kako so si septembra 1943 belgardisti ogledovali prostore v Turjaškem gradu. Med drugim je zapisal, začudeno so gledali fantje slike po stenah. Ustavljali so se pred lovskimi trofejami. Čudili so se mogočnim čekanom divjega merjasca. Zverina, hodil si školo delat na polje, pa te ukrotila človeška roka. Kaj? O, glej, medvedova taca, kakšne kremple ima. Če s tem pobožo ovco je kmet nikoli več ni videl. V kotu je bila nagačena risa, zahrbtna žival je risa. Po noči hodi vas in pije kri. Morda se je kdo ob njej spomnil na krvoločno komunistko, seveda zahrbtno si upa napasti nedolžnega, če pa malo zarentači z orožjem, pa že zbeži. V srednjeveškem grbu nemškega mesta Prizvalk sta upodobljena drevo lipa, ki je simbol krščanstva, dobrega, in volk kot simbol poganstva, zla. Sicer pa je volk kot simbol zla verjetno postal najbolj znan po pravljici o rdeči kapici.
V samostojni Sloveniji je volk končno postal tudi drugače obravnavan. Skupaj z medvedom in risom je postal simbol najbolj ohranjene narave. Organiziran je bil tudi strokovni posvet, izdana sta bila publikacija in plakat. Plakat in naslovnica publikacije, opremljen z jasnim geslom Volk ne ogroža, volk je ogrožen in sliko volkov sta miselnost o volku kot zlu obrnjena na glavo. Duhovite in prepričljive so bile tudi risbe Toma Lavriča, naprimer tudi žabe prečkajo cesto in tudi medvedi prečkajo cesto. Prva prikazuje žabo, ki skuša v divjem teku preteči cesto, po kateri se valijo kolone avtomobilov, druga pa medveda, ki skuša s palico preskočiti avtocesto in se tako obvarovati pred smrtjo pod avtomobilskimi kolesi. Tudi po zaslugi tega vizualnega nagovora in ob velikem angažiranju civilne družbe je bilo leta 1926 doseženo, da je občina Šentjur o pomoči Ministrstva za okolje in prostor uspela zagotoviti sredstva za graditev prvih podhodov za dvoživke v Sloveniji, konkretno ob Slivniškem jezeru. Podobe govorijo humorno, toda verodostojno in z natančnim sporočilom. Komunikacije, ceste, avtoceste in železnice so zaradi neupoštevanja potreb divjih živali razlog za njihovo smrt. Zgraditi bi bilo treba vsaj podhode ali ekodukte, ki bi živalim omogočili normalen prehod. Ustrezne prehode bi bilo treba zgraditi vsaj na tistih območjih, na katerih so komunikacije presekale stoletne migracijske poti živali. Resnost problema ponazarja tudi uradna statistika Zavoda za gozdove Slovenije. V obdobju od leta 2001 do 2004 je bilo na cestah in železniških progi povoženih 21.820 glav srnjadi, 616 glav jelenjadi in 226 divjih prašičev. V obdobju od leta 2000 do marca 2006 je bilo povoženih tudi 89 medvedov. Da ne govorimo o žiletkasti žici in ograji, ki jo je leta 2015 na meji s Hrvaško postavila Slovenija. Žica je razmesarila številne živali, kot je videti tudi iz te podobe, ki je nastala v tistem času. Posebej zanimiva je tudi podoba razglednica, na kateri narisani medved, volk in ris bežijo pred ovco. Volk pravi, bežmo, medved pa, ups, fantje, že spet njen teritorij. Paradoksalna vizualna podoba na duhovit način ponazarja poseganje v življenjski prostor velikih zveri. Tokrat ne gre za ceste ali železnice, temveč zaradi zgrešene kmetijske politike za kolonizacijo osrednjega gozdnega prostora velikih zveri. Na ta območja skušajo namreč vriniti očerejo, čeprav je tam nikoli ni bilo. To vrstno početje pa seveda vodi v programiran konflikt na škodo velikih zveri. Problem ni samo v tem, da se živali selijo, ker človek zavzema njihov prostor. Problem je, da se številne divje živali nimajo več kam seliti, zato izginjajo. V vse bolj urbanizirani Evropi je ta tema izjemno aktualna. Vidno sporočilo odpira vrsto najrazličnejših interpretacij konkretnih ekološko-političnih vprašanj in meri v bistvo človekove samopašnosti in samozadostnosti. Izdana je bila tudi serija razglednic, ki so svojo sporočilnost gradile na prikupni upodobitvi velikih zveri, medveda, volka in risa. Na njih pa je bil sicer znani turistični slogan Slovenija je moja dežela, modificiram Slovenija je tudi moja dežela. Kljub vsakdanjemu neposrednemu nagovoru so bile učinkovite predvsem ob znani aferi iz leta 1999 do 2000, ko je pristojno ministrstvo izdalo vrsto nestrokovnih odloč o strelu medvedov, kar je tudi bogato dokumentirano, tudi v publikacijah. Glede medvedov se pojavljajo v gozdovih table z napisom Pozor, področje medveda. Kako brati to sporočilo? Gre za opozorilo ali svarilo? Ali gre samo obvestilo, da imajo v naših gozdovih pravico do življenjskega prostora tudi velike zveri? S podobami živali in sploh ekološki vizualnimi nagovori lahko zavajamo, manipuliramo ali pa ozaveščamo. Prevladujejo predvsem vizualni nagovori, ki zavajajo in ne ozaveščajo. Vidna sporočila so predvsem v službi kapitala,
Zato je del moralne odgovornosti mogoče pripisati oblikovalcem vidnih sporočil. Oblikovalec je podrejen predvsem kapitalu, ne pa etiki. Tako je denimo pred leti časopis Nedeljski dnevnik objavil vidno sporočilo podjetja Perspektiva. Razdeljeno je na dva dela. Na levi strani je fotografija dveh pant z napisom Prihranki brez perspektive. Na desni pa skupina zajcev z napisom Prihranki s perspektivo. Oblikovalec vizualnega sporočila ne dvomi o tem, da so pande obsojene na izumrtje. Zato gradi na kontrastu z zajci, domačimi seveda, ki še niso ogroženi, temveč se množijo, po znanem reku, množijo se kot zajci. Sporočilo je pravzaprav tragično, saj sugerira, da se nima smisla ukvarjati z nečim, kar je že tako in tako izgubljeno. Gre za antiekološko sporočilo, ki spodbuja samo dobiček, ne glede na to, ali takšno početje uničuje okolje. Zanima ga le razvoj za vsako ceno, ne pa razvoj, ki ohranja bogato in raznovrstno okolje, zajce in pande. Takšno vidno sporočilo propagira le kanibalski oziroma ljudožerski kapitalizem. Na drugi strani pa različne organizacije, ki se borijo za pravice živali, najpogosteje v svojih vizualnih nagovorih prikazujejo kombinacijo portreta živali in dodanega gesla. Naprimer, kdor je meso, daje naročilo za ubijanje. Tovrstna vidna sporočila niso prepričljiva, kajti s portretom bolj promovirajo žival, kot pa do živali prijazna stališča. Sočasno z nastankom ekoloških gibanj po svetu, ki so spodbujale vse večjo produkcijo ekoloških vidnih sporočil, je oblikovalec Tomaž Kržišnik leta 1974 oblikoval triptih Nazaj k naravi. Leta 1977 pa še plakat za Triglavski narodni park. Brez dvoma je tako Kržišnik pionir kakovostnega ekološkega nagovora na Slovenskem. Šolo se je na Poljskem, kjer grafično oblikovanje ni bilo tako kot na Zahodu toliko podrejeno potrošniškemu reklamnemu stroju. Morda je to dejstvo pripomoglo k temu, da se je lotil problematike, ki je postala globalna in ena izmed ključnih tem 21. stoletja. Glede sporočilnosti velja zapisati, da je na obeh plakatih upodobil roke in tako nedvoumno simbolično povedal, da sta ključni problem človek in njegov odnos do narave, ne pa tehnologija, tovarne, dimniki in podobni simboli onesnaževanja. Narava sama po sebi ni problem. Problem je človek in njegov odnos do narave. Zato se je za vprašati, se morda s tem problemom sploh ne ukvarjamo pravi strokovnjaki ali pa morda največkrat manjkajo prav ključni profili. Roka ima veliko simboličnih pomenov, zato je v grafičnem oblikovanju med vsemi deli človeškega telesa verjetno največkrat upodobljena. Odprta dlan je lahko simbol zaščite, varnosti, ljubezni, dobrote, prijateljstva, sodelovanja ali pomoči. Dvignjena ali stisnjena pest pa lahko pomeni grožnjo, protest, pogosto je simbol različnih protestnih gibanj. Dvignjena roka lahko pomeni tudi prošnjo. Razprti roki, dlani, na plakatu za Triglavski park simbolizirajo človeka, ki lahko deluje v sožitju z naravo. Saj je prav on tisti, ki v svojih rokah drži usodo žive in nežive narave. Ptic, divjadi, vodnih virov in tako naprej. Na triptihu Nazaj k naravi roka predstavlja človeka in njegovo ustvarjalno moč, ki jo lahko uporabi za ustvarjanje sožitja z naravo. Vsekakor pa velja reči, da je oblikovalec tu nastopil kot velik romantik in idealist, ki je povzel Rousseauovo geslo Nazaj k naravi. To geslo je bilo v začetku ekološke krize in vizualnih odzivov na človekovo stisko zaradi izgubljanja stika z naravo brez dvoma upravičeno. Da danes pa po mojem mnenju preveč spominja na evforično zeleno romantiko, ki si želi nazaj stran od sodobnega življenja, sodobne umetnosti
tehnike in znanosti. Vsega tega ni mogoče in tudi ni smiselno zavreči. Rešitev ni v preteklosti, rešitev je lahko le v drugačni sedanjosti in prihodnosti. Zato zdaj potrebujemo vizualne nagovore, katerih temeljno izhodišče je geslo naprej k naravi. Paradoks sodobnega časa je namreč v tem, da se mora sodobni človek več kot kadarkoli v svoji zgodovini ukvarjati s problemom preživetja. Tokrat ne gre za individualno preživetje, temveč za preživetje celotne vrste. In to po zaslugi prav tistih dosežkov, ki so olajšali človekovo individualno življenje, se pravi življenje vsakega izmed nas. Koliko bolj se zvišujejo borzni indeksi, toliko bolj se slabša zdravje zemlje. Kolikor bolj se na individualni ravni počutimo materialno varne, toliko bolj postajamo globalno ogroženi. To se dogaja tudi zato, ker živimo v poplavi vizualnih nagovorov, ki so predvsem službi kapitala. V vizualnih nagovorih pa se odsevajo družbene vrednote in ravnanja, z vizualnimi nagovori pa jih lahko tudi spreminjamo. Z inteligentnimi in etičnimi vidnimi sporočili lahko učinkovito spodbujamo in vplivamo na odnos do živali. Ohranjanje okolja, krepimo trajnostni razvoj in spreminjamo zavest ljudi. Estetska kritika in poslanstvo vizualnih nagovorov bi zato moralo biti temeljito dopolnjeno z etiko. Upam, da bo ta prispevek vsaj nekoliko prispeval k ustvarjanju novih smotrov oblikovanja vizualnih nagovorov, takšnih, ki bi prispevali k iskanju izhoda iz globalne krize vrednot. Hvala za pozornost.